V Slovenskem planinskem muzeju je na ogled občasna razstava vse do 8. maja, ko si jo boste lahko ogledali, Himalajski plezalci pišejo brez rukavic. V čem pa je poanta te razstave, pa nam pojasnjuje Saša Mesec, kustosinja iz Slovenskega planinskega muzeja. Saša, pozdravljena. Pozdravljeni. Ja, tokrat naša razstava govori o literaturi in to ne kakršnikoli literaturi. Ta razstava govori o knjigah, ki so jih napisali tisti, ki so sodelovali pri odpravah na 8000-ake. Se pravi, so dosegli to nadmorsko višino in pač o teh svojih doživetjih tudi pisali. Tako da tukaj na razstavi je seveda izpostavljena znamenita pot Nejca Zaplotnika, ta kultna knjiga, ki se je znašla na mnogoterih knjižnih policah. Že dejstvo, da je bilo 9 ponatisov, neki pove, tako da to je res kultna knjiga. Ni pa to edina, seveda, poleg nje razstava govori o še 56 knjigah, ki so nastale izpod peres avtorjev, ki so stali ali pa sodelovali pri osvajanju 8000-akov. Poleg samih knjig, ki so razstavljene pri nas v muzeju, si lahko obiskovalci ogledate tudi filmček, ki smo ga za ekskluzivno za to razstavo posneli s Marijo Štremfel. Ona je pa predstavljena kot edina tovrstna avtorica, se pravi, pisala je o njunem vzponu na Everest, ki sta ga kot prvi zakonski par dosegla skupaj z možem Andrejem Štremflem. Kakšno pa je zanimanje za to razstavo? Ja, tematika je gotovo zanimiva za različne obiskovalce, tako za strokovno javnost, namreč avtor razstave je literarni teoretik iz znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti, dr. Jernej Habjan, tako da tukaj je gotovo še eno strokovno teoretsko ozadje pri tej razstavi, obenem pa splošna planinska alpinistična javnost, ki seveda radi prebiramo tovrstne knjige, pa zvemo še kaj več o ozadju. Prav v tem času, ko so zimske počitnice, lahko povabite na ogled tudi mlade, da si ogledajo to razstavo? Seveda, mladi še posebej vabljeni. Morda je to kakšna zanimiva tema za seminarske naloge ali pa pač kot dodatno gradivo pri spoznavanju slovenskega jezika in seveda literature. Hvala lepo, Saša. Enako.